Spoštovani, prosimo vas, da izklopite mobilne telefone, opazite na vaše otroke in prisluhnite prireditvi. Hvala. Pika poka, pika polunca, pika poka, pika polunca, pika poka, pika polunca, pika poka, sine pikina. Pod in dol po listu kobaca, išče za te srečo posud. Pika polunca, pika poka, pika polunca, pika poka, pika polunca, pika poka, sine pikina. Ba do be do wa ba da ba da tap ta da do ya ba da da ba do be do wa shu be da ba do be da ba do ba da ba do ba do ba do ooh shu be da ba do be da ba do ba do be do wa ba da ba da tap ta da do. Wow, tale pesem je ena ljubših najine mame. Upam, da je slišala, kje pa mama sploh je. Saj res, danes se še nisem videla. Lajnšček, mama. Mama je zmeraj na tvoji strani, tudi če nimaš prav, te brani. Pomaga ti iz zadrege in vse napravi zate, saj mama zares verjame vate. Lepo je, da ima tudi mama mamo, da kdaj nasloni glavo na njeno ramo. Ni večjega bogatstva na tem planetu, kot je ljubezen v srcih vseh mam na svetu. Ko so štiri goskice prikukale na svet, ni bilo nikjer njihove mame. Kakšna je in kje naj jo iščejo? Pridružite se jim pri njihovem iskanju. Pod staro vrbo ob ribniku
je imela v hišici gnezdo mama goska. Nekega dne je močno zapihalo. Hišica se je prevrnila in veter je dvignil gnezdo visoko v zrak. Odnašal ga je vse dalje in dalje, dokler gnezdo ni padlo na nek hrbet. Jajčka so se razpočila in iz njih so zlezle 4 majhne goskice. Gaga, si ti naša mami? Jaz, Jažina. Goske so se odločile poiskati svojo mamo. Najprej so prišle do nečesa mehkega in kosmatega. Si ti naša mami? Kje pa? Žalostne in utrujene so počivale, ko je mimo njih nekdo pripeljal mladiče, ki so jim bili zelo podobni. To mora biti naša mami. Žal mi je, ampak jaz nisem vaša mami. Poiščite jo v ribniku. Goske so stekle na breg ribnika. V vodi je nekaj pljusknilo. Si mogoče ti naša mami? So upajoče vprašale. Kakšna neumnost je pa zdaj to? Jim je posmehljivo odvrnila riba in odplavala. Goskam je bilo vroče, zato so sklenile, da se okopajo. Veselo so se igrale v vodi. Nenadoma se je ena zaletela v nekaj belega in puhastega. Kaj pa je zdaj to? So zaslišale dobrodušen glas. Mama goska se je obrnila in široko razširila krila. Mami, ti si naša mami! So vse srečne zaklicale goskice in se stisnile v njen objem. Skupaj so preko ribnika odplavale domov. Hišica z novim gnezdom je bila spet na starem mestu. Tokrat z vrvjo, čvrsto privezano k vrbi. Kako rada naj je mami poslušala, ko sva bila še čisto majhna. Ja, zanjo sva in bova njena mala sončka. Spomnim se, kako lepo sva je prepevala, ko sva hodila v prvi razred. Thank you.
tukaj sta moja zlata sončka. Spomin ob teh otrocih me je odnesel 2 leti nazaj, ko sta mi tudi vidva tako lepo prepevala. Kaj pa počneta? Sta že sploh jedla danes, saj izgledata se stradano. Ja, sline se mi že cedijo in zelo sem lačen. Že vonjam palačinke. Ja, Vito, saj vem, da si zadnje čase ti kar naprej lačen. Že hitim pripravljati maso. Pomagala ti bova. Meni se zdi, da tudi najina mama diši po palačinkah. Pravi imaš, pa ne le samo po palačinkah. Mami, sva ti lahko hvaležna za mnogo stvari na svetu. Ja, res je, mame, ste zares nežne, čuteče in mile. Moja mama diši po sveže pečeni torti. Moja mama diši po keksi. Moja mama diši po jabolke. Moja mama diši po vijoličah. Moja mama diši po jagodah. Moja mama diši po parfumu. Moja mama diši po svežem zraku. Moja mama diši po marelicah. Moja mama diši po rožah. Moja mama diši po zvončkih. Z mamo se najraje stiskam. Moja mama je moje srce. Z mamo si najraje mečemo žogo. Mama najraje bere mi kuha. Z mamo najraje glam družabne jegle. Z mamo najraje sprehajam psa. Tone Pavček. Vsaka mama je prava mama, dana za srečo in na veselje. Prava in ena sama za vse življenje.
Neža Maver, materina pesem. Sprašujem ljudi, če vedo, kaj je na svetu najsvetlejše. Nihče ne ve, samo jaz, oči mojega otroka. Sprašujem ljudi, če vedo, kaj je na svetu najmehkejše. Nihče ne ve, samo jaz, lase mojega otroka. Sprašujem ljudi, če vejo, kaj je na svetu najslajše. Nihče ne ve, samo jaz, dih mojega otroka. Najmilejši je glas mojega otroka. In najlepše so ročice mojega otroka. Zjutraj se odpirajo in začer zapirajo kot cvetne čaše. Tudi tega ne vedo ljudje, kdo je najsrečnejši človek na svetu, da za drag denar odkupijo njegovo srajco. Najsrečnejši človek sem jaz, srajce pa nimam. Raztrgala sem jo na koščke, da se lahko z njim igra moj otrok. Neža Maver, da si lahko otrok. Da si lahko brezskrben otrok. Moraš imeti skrbno mamo in ata. Da si lahko vesel otrok. Moraš imeti še sestro in brata. Dobro je še, če imaš mačko, psa, drevo in reko. Ni pa tako pomembno, da imaš računalnik, motor in moderno obleko. Domek, krtve krtine, črvo maline, kužave hiške, srčekve miške. Ki je zame prosto? Na kolesu? Na drevesu? Prsu moje mame. Mamino naročje je kot sončno pobočje, kamor se privijem, skrijem in spočijem. V njem vsakič odkrijem, da sem brez napak. V maminem naročju sem cmera in junak. Tam se lahko zjokam, se važim krohotam, bolj varnega kotička na svetu ne poznam. Mami, ti še vedno rada poslušaš glasbo, kaj ne? Ja, seveda. Še zdaj navijem radio na glas, ko slišim ta dober rock'n'roll. Potem pa navi in se zavrti v plesnem ritmu.
shake my nerves and you rattle my brain. Too much your love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love what I thought it was funny. You came along and moved me, honey. I've changed my mind, this love is fine. Goodness gracious, great balls of fire. Kisses the baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I'm off to love you like I love a sugar. You're fine, so kind. Got to tell this world that you're mine. Got you my nails on and I twiddle my thumb. I'm real nervous, but it sure is fun. Come on, baby. It drives me crazy. It's just great balls of fire. Hold me, baby. Well, I'm off to love you like I love a sugar. You're fine, so kind. Got to tell this world that you're mine. Ain't you my nails and I twiddle on my thumb. Real nervous, but it sure is fun. Come on, baby, drive me crazy. Goodness gracious, just great balls of fire. Ki ljudje so še takšni kot ti, sem se neskončno mudi. Ti me poslušaš v tišini, začuti stvari, ki srce govori. Če po naključju se nama zgodi, da pot med nama se razdeli.
Cuando yo muevo mi cuerpo, soy todo un talento. Tú sabes bien si lo bajo, ahí te caliento. Cuando yo muevo mi cuerpo, soy todo un talento. Tú sabes bien si lo bajo, ahí te caliento. Dame un trago que apenas voy a empezar. Dame un trago que no voy a parar. Toda la chica bailando hasta abajo, haciendo el paso de Anita. Cuando tú miras la pista son todas danzarinas. Loca pa' bailar, loca pa' bailar, loca pa' bailar. Esa baby, esta que vuela, tiene una gana que no se congela. Se puso caliente, sacó las espuelas, ya no vino sola, anda con su gemela. Quiere que le dé alando y le voy a dar la to. Tiene un par de pretendientes, pero aquí el duro soy yo. Sabe que en Brasil, al caserío le dicen favela. Ya ronca de seria, pero esta noche viene y se revela. Esta noche vino a ver, ella que era pa' bajar. Hoy me la llevo en el jet, pa' San Pablo, na, na, na. Esta noche vino a ver, ella que era pa' bajar. Me la voy a llevar en el jet. Chérie, défait tes valises, on a quitté le bendo. Personne ne m'a vu venir, non, j'suis monté crescendo. Le point commun de mes ennemis, c'est la vue sur mondo. Numéro comme Neymar ou Ronaldo. Dame un trago que apenas voy a empezar. Dame un trago que no voy a parar. Abajo haciendo el paso de Anita. Cuando tú miras la pista son todas danzarinas. Loca pa' bailar, loca pa' bailar. Pégate aquí atrás, tra, perreame tra, tra. Sabes que te prendo con mi tra, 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 tra. Pégate aquí atrás, tra, perreame tra, tra. Sabes que te prendo con mi tra. Oh, me demande pas ce que je fais. Je vois jamais ton nom s'afficher sur le bigo. Me demande pas ce que je fais. Je suis toujours en train de remplir les frigos. À la base c'était pas moi. À la base t'étais pas là. J'augmente les prix comme Malboro. J'fais comme les mecs en Costa. Madame m'appelle, j'réponds là. Je veux des vacances loin de Paname. On prend la fuite, on dépose des armes. Chemise ouverte sur le cas. Pa sva zopet ostala sama, najna mama je kar plesala. Veš kaj, zasluži si, da jo glasba objame. Naj uživa.
Obenem tudi županja Mute. Povabiva jo na oder. Spoštovana gospa županja, vabimo vas na oder in vam predamo besedo. Spoštovani in spoštovane, oziroma spoštovane in spoštovani. Prav lepo mi je danes tu med vami in počaščena sem, da lahko spregovorim nekaj besed našim, vsem nazočim ženskam, mamam, babicam, tetam, dekletom, kajti marec je en tak poseben mesec. Začnemo z 8. marcem, ko je dan žena. Potem nadaljujemo z materinskim dnevom in včasih kak moški kar se obregne, ko reče, saj cel marec praznujete. Prav je tako. Mama je ena sama. Mame dišijo. Tudi moja mama diši. Včasih po palačinkah, včasih po praženi čebuli. Ampak nič za to. Včasih skuha za 10, če je treba. In vse to so mame. Mame so take, bom rekla, super ženske. Zakaj? Tak se spomni iz otroštva, ko sem včasih prišla domov, mama je že na vratih vedla, da je v šoli bilo kaj narobe. Mama že ve, kako ko se torba odloži, da ni nekaj ni štimalo. Kak je bilo danes? Vredo je bilo. Ne govori, povej. In mama je tista, kateri zaupamo, kateri vse povemo, če se le da. Kaj pa tudi včasih zamočimo. Tudi to. Tako da, drage mame, spoštovane gospe, žene, ženske, ob vašem dnevu preteklem, 8. marcu, ob prihajajočem materinskem dnevu, vam iz srca želim vse lepo. Vašim otrokom tukaj pripravili ste čudoviti praznik vašim mamam. In zdaj vem, zakaj je telovadnica oziroma dvorana svetla. Zato, ker ko sem zadnjič govorila na Jožefovem koncertu, je bila dvorana temna, pa dobenega nisem videla dol v dvorano. Zakaj je svetla? Da vsi vi, otroci, vidite svoje mame, da jim lahko pomahate. Zato, ko je moja punca, ki je zdaj že 20 let stara, je rekla, mama, pomahaj mi, ko boš v dvorani. Pa sem ji mahala, doma je pa rekla, mama, vse mame so mahale. Tak da, to je to. Bodite srečni, radi se imejte in naj vam te pika polonce, ki smo jih danes dobile, prinese veliko sreče, radosti z vašimi otroki in v vaših družinah. Najlepša hvala. Zahvaljujemo se župani za prazne besede. Pa se spomnila na svojo babico, tako bediva do polnoči, sploh ne sitnari, da morava hitro spati. Komaj čakam, da ma spet šla k njej na obisk. Pa lahko jo vprašamo, kaj v času, ko je bila najina mama še zelo majhna. Mislim, da so babice res edinstvene v naših življenjih. Nas varuje in neguje in nas imajo rade. Oto Župančič, kdo je babica in kdo je stara mama? Stara mama stanuje v bloku, ker streže vnukom in loncem, a
babica v temnem gozdu, z volkom in nekim lovcem. O babici pesmica kroži, govori pravljice stare in rdeča kapica nosi dobroti polne košare. A stara mama se skoraj ne vidi, o njej ni slišati mnogo, če tudi v naši družini igra najpomembnejšo vlogo. Brez nje ne bi bilo marsičesa, recimo mame ali pa vnuko, zato pri nas do 100. leta stara mama ostane. Črna obljuba, šopek rožic in poljub je zares premalo, da ti ljubi mamici, kdaj pa kdaj zahvalo. Mamica bo mnogo bolj praznično vesela, kadar jo razbremeniš, se skrbi in dela. Med večerjo ji povej, jutri bo drugače. Sama bom pospravljala knjige in igrače.
Babice, očka in dedi radi hodijo tudi v gledališča. Najraje imajo komedije, kjer se lahko zares sprostijo in nasmejijo. Že dolgo nisem bila v gledališču. Vesela bi bila res kakšne dobre komedije. No, zdaj imaš priložnost, pa si jo glej. Se grem hitro urediti. Tri ure hoda, za pustno nedeljo leži vas, pa je pravijo mesto. Sredi vasi se sedi rjava mlakuža, ji pravijo potok. Ob obeh krajih mlakuže stoji koče, ki jim pravijo hiše.
Dve, tri hiše imajo nadstropja, takim hišam pravijo graščine. Ime vasi je Butale. Butalci so gadje. Tisto leto, ko sta bili dve kravi za en par, so se Butalci skregali s pametjo, pa so zmagali Butalci. Kaj mislite? In ne pamet, takšni so. Butale so imenitne, ni dosti manjkalo, pa bi bile prišle v zgodovino in bi se morali še otroci učiti v šolah v Butalcih. V Butalah pa so imeli občinskega hlapca. Ob delovnikih je govedo pasel in lenopo, ob nedeljah in praznikih pa si je na glavo poveznil kapo. Ta kapa je bila rdeče obšita. V roko je vzel helebardo ali sulico in je bil policaj, strah vseh tolovajev. O tem policaju je slišal tudi grozanski razbojnik Cefizel, za katerega so pravili, da je že 7 ljudi zadušil in 3 ženske. Pa je zasrbelo Cefizla, da si gril gledat policaja. In je bilo tisto nedeljo, ko obhajajo v Butalah vsakoletno žegnanje in poboj, pa je šel v Butale in se nastavil policaju tik pod nos. Hej, sem pa tja, malo po svetu, čevljarit. Čevljarit? Nisem vedel, da znaš. Če ne znam, bom pa druge učil. Sem slišal, da imate v Butalah butalskega policaja, takega sulico ali helebardo. Tik pod nosem mu bom nastavil. Hej, Cefizel, da ti ne bi padlo na pamet, da bi mi kradel kom z doma. Ne vem, kje je tvoja hiša, pa mi tudi ni mar. Kar prva je, ko priješ Butale, stoji malo z mesta, ampak to nalaži, da ne privaji takšnih plajšarjev, kot si ti, Cefizel. Zelo si modr, Butalec, tebi še sam živ krst ne bi prišel do živega. Po vsej verjetnosti si jo celo zaklenil. Zaklenil in ne boš našel kot ključa, kajti skril sem ga pod okno. Zelo si pameten. Ja, nismo mi... V Butalah je hostaj, v tisti hosti straši grozanski razbojnik Cefizel. Kolikšen razbojnik je razbojnik Cefizel? To preseha sleherno dostojno mejo. Še celo jaz sem hud nan. Jaz, ko sem butalski policaj, kar on kraj pogledam in mu obrnem hrbet, če ne nese, da bi ga moral srečati. Cefizel je zakrhnjen grešnik, pravi, da je že 7 ljudi zadušil in 3 ženske. Nič ga niš sram, še celo zažviž ga mi, meni. Ki sem butalski policaj. Ne boji se, ne boga, ne butalskega policaja. Prej ne bo dal miru, jo bo izkupil. Slišal sem, da hodi k peku kupovati koruzne hlebčke. Hop, Cefizel, pa te imam. Marš lukno, imam ukrojača, sem v pravi rabel. Ti bi vzal miru okrog vratu. Ne račem, ne bel, ne mel, kaj razvoj. Pa ko greva ravno mimo pekarje, pa se mi zdi, da bi lahko postal lačen. A bi si lahko šel in si prosim kupil en koruzni hlebček? No, pri nas imamo masten gnoj. Naša moka iz koruze je kakor zabeljena. Pek? Pa je občinski mož in mu ne smemo odjesti dobička. Pustim te v pekarijo, a jaz se s hulico ali pa helebardo postavim tu pred sprena vrata, da te počakam. Čakam. Cefizla pa nini. Šen, da ga ni učel to pot pri sprednjih vratih. Mislim, zadnjih. Sem sila hud in malo manjka, da ne plunjam. Krščen matiček. V Butale se je ponovno vrnil grozanski razbojnik Cefizel. Ok. Hop, Cefizel, pa te imam, to pot mi ne ujdeš, te primem za rokav. Takrat vas ni bilo pred pekarijo, ko sem vas čakal. Sem vas čakal, pa še malo čakal. Pa vas nisem dočakal. Kakor za jagnje za materjo, pojdi za menoj, Cefizel. Ali bi lahko šel in si kupil en koruzni hlebček, zato ker sem postal lačen od vsega tega čakanja? Pustim te v pekarijo. Ti si izvid, jaz pa še bolj. To pot mi ne uideš. Sulico se postavim na zadnja vrata, da te tam počakam.
Čakam. Pa ga ne dočakam. Šmentana muha, da ga ni učel to pot pri, z Bogom pri sprednjih vratih. Sem tako jezen, da mu kr za kolno. Krščen matiček. Policaj, pri tej priči primi razbojnika Cefizla in ga nasmiljeno ukleni, da bo sojen po postavah. Hop, Cefizel, ti bom pokazal, kaj je butalski policaj, da mu boš vajal. Čakal sem vas, pa vas. Ni bilo tam, pa sem šel domov. Ja. Kaki že? Kar pojdi za menoj in se ne barane, sojeno ti bo po postavah. A bi si lahko šel in si kupil en koruzni hlebček, tako po navadi? Si spet lačen, ne? Tiček, ti, bi mi spet rad došel pri tistih vratih, kjer mene ne bo. Ne boš, kar sem kaj groš, ti grem sam kupit koruzni hlebček. Ti pa me počakaj tukaj, le. Adio. Hočem dat Cefizlu hlebček, Cefizla ba ni. Tako sem hud, da bom kar za kolno. Še malo manjka, da bom pljunil, krščen matiček. Cefizel je tako grozanski razbojnik, ki je že pravil, zadušil že 7 ljudi in pa 3 ženske. V Butalah je res vse obrjeno na glavo. Še sreča, da na Muti nimamo takšnih policajev. Cefizel pa bi se morda že našel kakšen. Butalci pa so se od nekdaj kosali s prebivalci sosednega kraja, Tepančani, kdo je pametnejši. Pa je prihajal Butalec iz vinograda. Košek je nesel na roki. V košku je bilo nekaj, pa je bilo pokrito z listjem, da se ni ločilo, kaj da je, pa je srečal Tepančana. Ha, lega Tepančana, leščerba modrosti, bakla učenosti. Če mi poješ, kaj se skrija v tetem košku, ti dam vse breskve, ko se to net. Breskve so? Če mi pa poješ, koliko jih je, ti dam vseh 60. 60? Strela skrtačena. Če mi pa poveš, kak je ime moji ženi Katri, pa ti dam še njo, pa vse breskve povrh. Nak, tak idiot pa nisem, da mi jebal tvoje babe Katre, ker imejo pa vseh svoj 60 breskev. Kot lahko vidite, se imajo Butalci za zelo pametne in pomembne, čeprav so v resnici precej omejeni, neumni. Nekega dne so se celo odločili, da bodo razširili cerkev, saj je bila premajhna za vse, ampak kako? Pogonojili so in mislili, da se je zvišala. Knjig vam res priporočam v branje, zgodbe so zelo kratke in smešne. Pojem butalski, v smislu omejen, pa se je pri nas tako prijel, da so ga sprejeli tudi v slovar slovenskega knjižnega jezika. Nenavadno, kaj ne? Pa zelo zabavno. Se strinjam, ampak vsega lušnega je hitro konec. Zdaj pa morava le še babicam, tetam in babicam zaželiti le še nekaj lepega. Ob koncu pa vsem mamam, babicam, tetam v imenu vseh otrok sporočava, da,
da smo vam hvaležni prav za vse, vas imamo neizmerno radi in smo srečni, ko ste vi vesele in nasmejane. Želimo vam, da bi bil današnji dan eden takih posebnih, čarobnih. Vi ste naša sreča. Zdaj pa prisluhnimo le še zadnji pesmi. Še sam.